Komunala Sevnica je bila izbrana na javnem razpisu za izvedbo projekta odvajanje in čiščenje odpadnih voda v porečju Spodnje Save, občina Sevnica. Na občini Sevnica poudarjajo, da gre za pomembno novost, ki bo v veliki meri zmanjševala emisije v okolje in s tem pomembno prispevala k varstvu bivalnega prostora za sedanje in prihodnje generacije. Varstvo okolja na različne načine, varovanje okolja je evropski cilj, ki mu občine rade sledimo in poskušamo čim več teh tveganj okoljskih odpraviti na različne načine, z različnimi ukrepi. Ukrepe v smeri manjšega obremenjevanja okolja v občini Sevnica izvajajo že vrsto let. To bo bistvena podpora širšim našim prizadevanjem, da bo okolje čistejše, da bomo živeli bolj trajnostno in manj obremenjevali to naše okolje. Po tej poti čistejšega okolja hodimo že kar več kot desetletje z izgradnjo čistilne naprave in tako naprej. Veliko najzahtevnejših ciljev je doseženo, veliko jih pa še ostaja. Z izgradnjo kanalov s pripadajočimi objekti, kar bo hidravlično izboljšalo posamezne dele kanalizacije, bo možno na omrežje priključiti kar nekaj novih uporabnikov. S tem projektom je predvideno, da je 114 populacijskih enot na novo priključenih na te kanale, na teh 7 gravitacijskih kanalov, 2 tlačna kanala, 2 črpališča in s tem bo dejansko zagotovljeno dodatno čiščenje na centralni čistilni napravi, bolj čisti potoki in dejansko en velik plus za naravo in za okolje. Komunala Sevnica bo po koncu del z novo zgrajenim omrežjem tudi upravljala. Zdaj nastopamo s podpisom te pogodbe kot izvajalec po 30.6.2023, ki je rok za izvedbo in pridobitev vseh uporabnih dovolenj, pa bomo vstopili v škodne upravljavca in s to kanalizacijo dejansko živeli, vzdrževali in skrbeli, da bo funkcionirala tako kot more vso to življenjsko dobo. Vrednost del znaša skoraj 800 tisoč evrov, od česar so od Evrope in države pridobili slabih 550 tisočakov. Projekt se začne izvajati v tem mesecu, dokončanje pa je predvideno za sredino leta 2023.